Samo to bom rekel, da bom danes skrbel za red in mir, ker se bojim, da bo zelo, zelo veliko ljudi prišlo in da bi znal delati kakšno gnečo, kakšen bi znal biti lahko nesramen, lahko da bo dokaj ukradil, ampak orožnik Zvonč bo poskrbel, da bo vse po predpisih. Tako, hvala lepa. O, Andrej, te gre že tako slabo, da z bančnikam pršu, spoštovali. Pustimo v Bresti. Naš, naš prijatelj, pek bine. France, sem slišal, da imaš rojsten dan. Ja. Sem... Kakot tudi. A tudi goluje danes? Seveda. Sem zgodil s to, da sem tole zamesil. Ka veš, koga je? Jaz vem, da ga ti me jih narod na zob daš. Oh, seveda. A veš, pa je treba me jih ne podložiti. Ampak jaz vem, da ga je tep trega bolj usta zlivati, pa tudi pitati, da bom jaz ten košček, ker v dvoje moje prav. A v kaj? Seveda. Ampak ti z dobar pa kruh. Kastra, kaj pa Franca ti delala, pa malo bolj sladka, a ne? Ja, ja. Se vam midva že zmeniva, veš. Jaz to ne mehno vzel, a ste vi tudi vačen? Se bom jaz svojega malo zam. A v redu, v redu. Bom jaz mehna kjele vzad stopu, da naujo vačna, je prav? Malo jem, da ide, ja, se jest. Jaz zmeri rad poskrbim, da je France tako preku klen. Ampak, kaj ga rad na zob vrže, se more mejhna podkrepiti. Pa ste, zato sem danes posebej zanj ga spekel dva dela hlebca. Krucifiks. France, samo zate sem ga zamesil, da boš vedel. Dve ure sem ga mesil, pa štiri ure ne gvol. Upam, da me boš hvaležen. Tako. Večer, to je pa Julija. Z veliko ne je govoril, sam je. Pisal? Tudi. Ja, videti je pa še boljš, kaj spisal, ja. A? A ja? Koga pa gledaš ti? Ja, lej. Se viš. No. Jaz imam red pamet. Ti ber, kar sem v njej napisal, ne gledajo prav preveč. No, ja. Ti imaš red babe, to je pa Julija, to je pa čist nekaj drugega. Ja. Julija, sem prav vesel, da sem vas spoznal. To je pa tudi vse, vesel si spoznal, zdaj pa dost. France, za pit me ne daš, bab me braneš, koga zdaj, ja grem kar dama. Počakaj tle, no pa se vse malo spoznajte, da me skatri bo gledatki. Tako ste, gospod Čop? Matijas Čop. Matijas Čop, se upravičujem. A ste vi kaj opazili kakšne nevarnosti? Tukaj je vse v redu, kaj ne da? Družba je prijetna, primerna. Upam, da ni kakšne reke tle bliz. Ja, lejte, če imate na men, pejte, ne, jaz vas nam zadržal. Te se bojim. Ne, ni, tukaj ni reke. Vode se bojim. Tudi jaz. A jaz se zato imam zmeram mokre hvače, ki... Rešujete druge. Ne. Mene žal, potom ne boste. Ne. Tvoja žena, Julka.
pa jaz, gospod Lojze. Prihajamo tam iz Soškega polja, iz jame. In na povabilo gospoda Franceta Prešerna smo se danes tukaj ustavili v Kranju, kjer je neki praznik, se mi zdi. Malo se bomo pogučali, malo bomo kakšnega popili, pa bo to vred. Spomne se, ali žonov sem tam zvrpe? Ali žonov? Ali žonov, ja živ, jako vas ti pač upeš, a ne, se vidim. Ko ne imam, pa tam me prpošče se karikiro. Tinka? Naravno, moja. Razi. Se jaz spomnim biti takle, ki nas je Napoleon vzel, pobral skrb, pa smo pa šli čez Šlezijo, pa Galicijo, ki je v Rusijo. Pa skone smo pa vse pobrali. Kaset moj zvrbe. Slična, imate osebno? A boste pokazali posebno? Posebno. Odlično. Znam, do brat tukaj, jaz ne znam. Bančna kartica, imate? Sve še ni bilo. Švika kartica. Kaj rabo smo lahko? Nar, France mi je že posodil, pa sem že tudi unga zagor. Glej, ti, Prešeren in podobni, znate, denar sam je med, ne? Ampak bistvo bankirstva je to, da ti jaz posodam, ti pa bi nazaj prinesel. Ja, sej to ampak se pri te pa nikoli nič nazaj ne dobimo. Ne, sej bom, sej imam jaz doma denar. Moja mat, ga, sem pa kaj posod, pa Francema ga je tudi posodil, pa jaz bi ga vsej Francetu radal nazaj, zato pa rabim denar. No, ampak veš, da ti jaz denarje ne bom nadati, kaj pa ti daš meni za meni? Kaj se vidim, smo meno bajto pa mam, a bi te v bajto vzel? Kaj pa? Na dobrem plac. Delek se mi. Povej, koliko? Za koliko? Ja, kaj jaz vem. Tudi da vzene 2 meseca za babe pa za pijačo. Za babe pa za pijačo, ja. Ne? Dobro. Pa seveda boš prišel na babe pa na pijačo k nam, ne? Ja. Boš. Dobro. V tem primeru pa... Sva zmena. Sva zmena. Sva zmena. Sva zmena. Dobem prvi. Ampak... Bajo pijače. Ja, ja. Pa pri nas. Kjer je najbolje. A se ne predstavim? Kaj je to naprava? Francoska, gotov. Jaz sem pa en žonov Janez, z vrbe. Od Franceta. Ta star stric, ne, nisem ravno star stric, kaj je od neko sestrične. Že mož je od moje mat ta pol brat. Zgleda kam pjanc, pa ni res. To je bilo en ta 1833, ga je bil baje v Ljubljano, on je še študirat v Ljubljano. On pa je bil tam za Božiča, za veliko noč, kva pa vem. In on je še po cerkvu okrog. Ne? In pa ne vem, je bila to una v Črnuška cerkvu, a je bilo to pri Frančiškanah, a pri Mušulinka, lahko pa ne bilo kje drugi. Ne, v Trnovmu je bilo. Trnovmu, on ni šel po gostilnah v cerkve, je šel in stop not v cerkvu. Kaj sem zagledal, no dečko zagledal, moj tvoj dopadba, ne. Sam je bil pa Cakovc, ne. Pa je nekaj on pisal, pa ona ne, pa tako sta se dopisval. Samo ona je bila fest mlajša od njega, tako da se je ahtal. Pa se pa zgodilo, bo je pa nehova pisat. Nič več mu ni pisava, nič več mu ni odgovarjal, pa je bil cej stragan. In pa je pa naredil. Pa je pa šu, pa je tiste pesmi nekaj, ki je on pisal, to je on objavil, tako da so vsi vedeli, da je to zano napisal. Ko je njena mat znoreva, nič ni bilo z tega. Pa je on Švaba vzeva, no. Zdaj pa tle v Kralj. Francel, hvala Bogu, ki konc koncev enega tazgale dohtarja pa rabimo. Kateca cesarski nas zdal, ki pa s temu non stop pa stejo. Komu se pa človek obrnil, če ne enemu človeku, ki pisat znak, ne? V šoli je dober, sam počitli so malo strogi, to pa, ne vem, rišem, pa pišem opažanje, tako. Ja, različne stvari. Ja, ta srčok je pa za mojega ata, Franceta. A z bankirja pa ne, a ne? A da se kar tako zmeni. Ja, ampak banka je bolj sigura. Lejte, odločite se sam, jaz sem dal pogodbo, razmislite,
Pa me pojište, ko boste razmišljali. Že z mene, da. Ja, moram pa pisarno narediti, to je pa res. Ja, slišim, govorice se širijo, da boste advokaturo odprli. Mi boste pomagali. Ja, če boste želel, seveda, mi bo veliko časa. Veselje, podpirajmo se drugega pa bo, ne? Predvsem zato, pa sva Slovenca, veste. Pojte se zaraz tega, ja? Ste mi kar malo na dušo pisli prijeh. Ker me ni všeč, ko pridem k bankirju, Hafnarju, temu, ko pridem k njemu. Pa hoče po nemško govoriti, ne? Se govoriva, še pogodba o nemščini. To ni v redu. Ko boste prišli k men, ne bova niti pogodbe napisala in po slovensko se bova pogovorila. Pa pazaš, da očna kak hudiča. Potere trake gorče, strojan sklanc. Res priprege, hva misliš? Jaz ti pa zdaj za 300 goldinarjev dal. 500 goldinarjev mena ona dva v eni furi, strsta do Duneja prneseta. Mam ti je zdaj celi za 300 goldinarjev dal. Sem kmet. Sem bliskljica, ne znam podpisat, ampak štit, ne znam. Pa vem, koliko je ena pa ena. Pa koliko so trije goli. Vreme. Kako se? Danes sem vesel. Se mislim, da danes ti tudi vesel, ker tole, ker sem o malo zabaval. Bo, bo. A je? Ja, bo, dobro. A s kaj zatim? Ja, imam nekaj, pa je. Kje pa je katra? Pa me že ne skrbi. Tinka, kje pa je katra? Da mal zapit. Smolej pršu že. Moje ime je Boštjan Badalic in sem uspešen trgovec, meščan in član mestnega sveta Kranja. To je moja žena Zalka in pa moj, bom rekel, malo pobalinski sin Luka. Smo pa družina iz Kranja, ki se ukvarja s trgovanjem z Daljnim vzhodom. Uvažamo v glavnem začimbe, pa tudi kakšne ostale stvari bi se najdle. Sem zelo vesel, da smo danes tukaj, ker nas je gospod skladatelj. Učil so me, da gospod Prešeren ni skladatelj, temveč pesnik. In sem zelo vesel, da smo danes tukaj ob tem izredno pomembnem dogodku, kot je njegov rojstni dan. Ne vem pa zupan še eno skrivnost. Ponudil sem mu finančno in moralno pomoč pri odpiranju njegove pisarne advokature tukaj v Kranju. Tako da ne zdravljam. Hvala ni bolj. Zastan sem jaz vse počal. In pa gospod France. Ne, to pa ni pes. Poglejte, koliko veselih ljudi. Spoštovanje. Janez. Kaj ste rečem? Veliko zdravja, no. Ja, hvala, hvala. Drž se. Zdravljam pa rabu. Ja, to je pa... Pa, veš kaj, čem posreč? Ja. Julija, prijateljca, nič takega. Mrzle roke bom pogrel, mi se grejemo bolj, ja? Malo tako, ne. Prijateljca? Ja, ja. Jaz imam tudi nekaj za prijatelje, viš. Kar pomenta se. Škaj, malo, se mogoče bo ves tudi zanimal, gospa. Gospodična. Za mene tudi. Vam, ne vem, za umrbitke, za vse. Mal se ukvarjam s fotografijo, izumljam. Pa sem prišel pokazati France mrbit. Mrbit bom pa jaz tist, ki ti bom naredil sliko. O, ne. Nekaj za ta bo ustavil, no, no, no. Še noben meni slikov, pa ne vem, če me ti v tole škatlo ujel. Ja, poglej, sebe sem. Sebe mi je ratel. Poglej. To si ti? Seveda sem jaz. Kdo te pa tle gor spravil? Sam sebe pravzaprav. Tole je pa v redu. No, če boš, malo moram še ene pare izpopolniti, potem te bom pa še tebe. Mogoče bo prepričala. A pa da bi ti najaska pojil v to škatlo noter, aj za dva plec tudi? Bom pa malo več škatlo naredil. Ja, pa ne bomo. Sem dva spet. Italijana ena pot je bila kar dolga, 350-400 let, ne? Ker mi dva izhajava čisto iz drugega filma. Drugega časa. Začela sva s potjo, na eno potjo, je tam cirka 1437, ko je Jan Vitovc
razdrl grad v Mokronogu, ne? Ravno ga je razdrl. Ravno ga je razdrl, no, vidiš, ne? Tako da, jaz sem Vitas Janez Kamniški drugač, ne, in pa Vitas... Sluš pa sam predstavil, ne? Vitas Janez, Primož Bistriški. Ja, no, ampak, ker je pač pod mano, ne, je danes moj kočijaš, ne, so se malo zamaskirala, da sva temu času primerna. Vitez za podkrinko. Sam zdaj ne vem, kako vam je prišla 400 let nazaj. To se mora prišli zmeniti. Ja, v redu. Ja, je rekel dolga. Sem ga pa prešava, pa ima zlate knofe. Vem, da ima. Ampak te zlate knofe ne gor na njemu ustanejo. Ja. Da se ne bi tudi noter znajde. Ne bo, razen če v kakšen odletu. Bom sam pobrala, da mu poj dam, da nazaj prši. No pa ti zda poj da, daš nazaj, da na avto traja en let. Ne bo. Ampak ne bo. Se se bo. Uživete samo, gumbine pa gor ustanejo. Ja. Čeprav so zlati. Ja. Ja. Zdaj pa v kasu. Jaz sem prišla tle, da preširno čestitala. In pos sem je kar znajdla tle tablca od Tinke noter in so rekli, da sem jaz kriva. Pos so me pa hotel v zapor odpelat. Ampak v resnici nisem bila jaz. Pa, v bistvu sam rože prodajam, pa vedežujem. Recimo, tle iz mojega kozarca se vidi, da bom enkrat ful srečna pa bogata. Res, nad slabega. Pa tam se norčujejo z mene. Porožnik! Norčujejo se! Mislim, jaz to preširno povedal, pa bo to hudo. Francel! Prosim! Problemi, noben nima dokumentov, jaz ne vem, če so vsi ta pravo, ste še nevarni. Vsi mi telefone kažejo. Ovi, pa to je... Telefone, jaz sem vsi vse zaslove, pa to telefone. Ja, ne vem, kaj je to. Pravi, da je telefon, ne? Moje so v redu ljudje. Ja, preširen je zelo pomemben za Kranj, no. Danes ga je prišlo pozdraviti zelo, zelo veliko vplivnih ljudi. Tako da ni čudeno, ne, da je tak, kot je. Ja, jaz sem pa pisar Miloš, državan pisar, ki smo zabeležili vse dogodke, ki jih je preširen v tej deželi delal. France me je povabil, moj novi sosed, na tole druženje. Sicer sem malo nezaupljiv do novih v mestu, ampak mislim, da se bova dobro zastopila in da bo prišel tudi k meni kaj kupiti. Bomo pa videli, kaj bo čas prinesel. Kako ja bi dušal te v dvomu? Ja, France je tudi Janeza, kuharja, prav mene povabil. Sem prišel v crkl, vse grem malo kot takole od doma, ampak France je prišel v Kran, sem rekel, klemo pa le moram priti tudi jaz vošet. Pa nekaj sem mu prinesel, zankrat samo pokazati, mogoče bi bo pa rad, ali da ga dobim tudi jaz takole na sliko, tako kot sem sebe dobil. No, sem to, da pokažem. Tole je moja ljubica. Ja. No, poglejte. In takole sem jaz že sebe slikal. Takole na šipo se spravim, morate misliti. Ja, takole, a ne če pokažem, takole tukaj le, noter gre svetloba, tle noter je šipa, a ne, in potem se tista svetloba se na šipo ujame. No, tudi zdaj se svečke vidijo na šip, ne, takole, sam zeleni ustro. Majhen moram še spopolniti, zdaj mi je žvepla zmanjkal, pa jodove pare moram še dobiti. In, ja, jaz mislim, da sem ta prvi na svet tole izumil.
Tako da, pa če se bo le dal, bom Franceta tudi takole našipal jel. A ne, France? Zdaj se boš pustil slikat, a ne? Z Julijo, mrkaj. Idem z Julijo, ko navarjavam tisti li vaši škatli, da bi noc zrehlo. Pa je nehal, tudi to tako, da se nisem postošil. Andrej, če ga si videl, on je pa že noter. Bote že videl. Takole se je spravil gor, na steku, na steku. Dokla jih je, pa tako vsi rad za duščo malo popijejo. Vsak mu rado malo dotočam. Je dober, a ne? Vrzi v ogen. Vrzi v ogen vse, kar imaš tudi čevlje, ko ne boš mi imel ničesar več, niti mariškega prta, ne. Se vrzi naga, naga v ogen. Malo bom še okol postregla, ki imajo tako rad, pevga, za duščo. Spoštovanje, spoštovanje, dragi moj bodoči župan. Ja, mislim, da bo, prvega župana bomo dobili šele 1852. leta. Mislim, da ste vi dober kandidat za to, zato ker ste naš. Našo slovensko dušo in boste ponesli naš ime, ime Kranja, da je delač, delač po svetu. Vesel sem, da že zdaj pridete in podpirate kulturo, predvsem pa sem vesel, da ste že na moj rojsten dan. France, hvala lepa. Čestitam za tole čudovito pripravo, atmosfero, svečke in veliko sreče pri temu delu. Hvala. Bi vam pa predstavil še Julijo. Julija. Tudi jaz nisem še malo naredil. Spoštovanje. Hvala že, gospod France. Me zelo veseli. Matija. Me veseli. Dobar, predstavljam. Ima pa še Andrejček, ne le na kruzove. Me veseli. Hvala lepa. Hvala. Spoštovanje. Spoštovanje. Enako? Enako? Gospod Janez Buhar. Gospod Buhar, me vas je nekaj častiti. A veste, da on prav, da vas lahko ujame v tole škatlo? A je to možno, to sem pa slišal, da je na čudežna naprava. A ste slišal? Ja, sliko naredi nad steklo, a je to možno. Če v te dovolu, vas bom te noc spravil. Bo kaj bolil? Neč. V to škatlo, boš spravil župana. A je to možno. Pa prešerno tudi, če bo dovolil. Kako pa poj vam prideva? Bom jaz pomagal, ga bom mečkrat nasekal. Dobar dan. Marija. Tole bom jaz povedal. Jaz skrbim tukaj za red. Ker sem orožnik, pa me zanima, če ste vi to res napravili ljudje. A imate vi kakšne dokumente? Vemo pa tudi, komu orožnik odgovarjal. Ja, ne vem, mene zanima, če ste vi ta prav, ker sem slišal, da prije danes mrzli. Ga burgmajstreno poznate, sem ga malo pogovoril. Če imaš lično karto, sem čas. Hvala, gospa. Kako ste vi inteligentna? Gospa, dejte vi pokazati, lepo prosim. A reste, da imam svoje? Ja, boste morali tam. Aha, kar vsi. Z velikim veseljem. Hvala lepa. Jaz bi se v imenu Franceta rad zahvalil vsem, ki ste sem prišli in coj. Pa počastil Franceta na njegovemu 46. rojstnemu dnevu. France je zelo vesel, da ste se odzvali v tako velikem številu. Jaz raj kaj drugega delam, kaj pišem, vse kdaj tudi kaj napišem, ampak Matijas Čop me je pa zaupal, da ima tudi nekaj pripravljenega, pa kar njemu prepustil besedo. Jaz sem malo zbral zadev in bi rad Prešernovo erotično poezijo, ki je malce še vedno odzadi, ki jo nekateri ne marajo. In bom začel z njegovo pesmijo o trebuhih. Kako se birtom trebuhi rede? Ker žrejo, pijejo do belega dne. Kako se ferboltarjem
trebuhi rede. Kri kmetov pijejo, pijavke hude. Kako se dohtarjem trebuhi rede? Zato, ki nobedem, k njim prazen ne smem. Kako se peamterjem trebuhi rede? Zato, ki se mazat vsi radi puste. Kako se farjem trebuhi rede? Zamaše jim nosijo neumne žene. Zdaj bi pa jaz sem še prosil, da vsak svoj kozarc v roko vzame, da bi še dolg živu, da bi še dolg tuk dober pisal, pa da ne bi Julija tuk skrival. Katra, hvala, ker spre. Pa predlagam, da rečemo vsi skup na zdravje, France. Zdravje. Na zdravje, France. Živja. Zato še eno nam zapovedat. Bojte se Save, bojte se plavanja. To zato, ker to držuje ali koga? Ja. Jaz bi vam pa sam, samo tole besedo še rad povedal. Vesel sem, da ste prišli, da ste se odzvali v bilu. Upam, da se bomo vsak let, odkar bom v Kranju zdaj službovol, da se vsak let 3. decembra dobimo, da se poveselimo. Da se poveselimo za moj rojstni dan in s tem odpremo. Dobre, lepo, veseli. Jaz pa obljubim, da najmanj v 6. poskusu te bom advokaturo potrdil. No to se tudi pije. Zdaj naprej se pa pije in zabava. Zdravje, France. Ni prav, da nimamo župana v Kranu. Ni prav, da imamo v mestnem svetu pol tujcev. Kranj si zasluži župana. Zato se bom boril. Zato se bom kandidiral, da bomo imeli župana, pa da bomo imeli slovenski mestni svet. In France je moja inspiracija. On mi pomaga, on ve. Jaz si pa želim, da če bomo Kran enkrat končno dobil župana, da bi uzakonil to, da bi v uradih govoril slovensko. Da bi v uradih slišal slovensko besedo. Tudi za to se bom zavzel, da bomo govorili po slovensko v naših urajih. Bomo. Spoštovanje. To povem, da sem zelo vesel. Zelo vesel tega, da sem se predložil zabavo za rojstni dan v Kranju, kjer sem ravno kar nastopil v službo. So prišli moji najboljši prijatelji. Celo Krančni, ki jih še nisem poznal. Najbolj všeč mi je pa to, da me niso zapustili prijatelji, s kateri se zabavam, s katerim lahko podebatiram, kakšno rečem, s katerim lahko širimo svoje obzore, s katerim pridemo tudi do svoje samopodobe, do Slovenca. Potem seveda, lejte ga, Čopa tukaj. Čop mi je veliko pomagal pri temu. Sem zadovoljen, recimo, da je tudi danes tukaj z mano prišel, da skupaj preznujemo in da bi slovenstvo res postavilo tja, kamor spada. Ne? V Evropo, pravzaprav v sredo Evrope. Mihael. Vesel sem, da se končno uresničujejo sanje. Še mal pa bo tudi v uradih bodo govorili slovensko besedo. A si predstavljaš to, da prideš na občino in govorijo slovensko? Jaz bi v lepem slovenskem kmečkem dialektu zapel. Samo eno kitico. Na deželi je lepo, lepo, kje so vsi ljudje veseli. Jaz pa grabit grem seno, pometat grem kmetijo. To je naša kmečka pesem. Naše življe, naše slovensko življe 1846. leta. Kaj nas čaka potem? Mogoče nas čaka smrt grozna, mogoče nas čaka ledina sama.
Nihče ne ve. Nihče ne ve. Sam Bog ve. Dragi moji, povem vam samo še to. Budite ponosni nase, tako kot sva jaz in moj prijatelj, Čop. Budite ponosni nase, da ste Slovenci. Zato, ker ste lahko ste ponosni in budite. Gre vaj.